Dobrodošli nazaj v studio Figovec. Ja, bili smo na terenu, kjer smo se pogovarjali o kurirski službi in kako kuriri lahko tudi s kolesom dostavljajo, zato imam jaz za vas zdaj eno uganko. Ko sonce se smeji, zapeli ga okrog, pedala mu vrti, lesila tvojih nog. Odgovor na to uganko je seveda kolo. Omenila sem jo pa zato, ker pride kasneje v goste avtor tele knjige Ugank Ugibanica. Zdaj pa je čas za promet. Z Galo, in ker je v bistvu ena sekcija tudi promet v tej knjigici, bom Gali zastavila najprej eno uganko. Gala, pozdravljena. Živjo, Maša, živjo. Tale je malce zahtevnejša uganka, ker sem zatim tako bolj izbrala. Tema je promet. Ne? Ko prvak drugi poti pripelje se naproti, objem si podarita in dalje odhitita. Prvak drugi... Ko prva k drugi poti, ja, dve poti, torej, pripelje se naproti, ne? Ja. Objem si podarita in dalje odhitita. Ja, to je kaj, križišče ali pa krožišče? Bravo! Križišče ali krožišče, dobesedno to je odgovor. Oh, wow. Čestitke, Gala. In zdaj, ko si pravilno ugotovila, lahko poveš, kaj se dogaja v prometu. Ja, hvala za dovoljenje, Maša. Na avtocesti A2 Ljubljana-Kranj med priključkoma Vodice in Brnik je promet oviran zaradi živali na cestišču. Promet je oviran tudi na vzhodni ljubljanski obvoznici Ljubljana-Bizovik v smeri Malenc. Promet poteka po dveh pasovih. Čakalna doba je na mejnih prehodih Starod, Obrežje, Dobovec in Gruškovje. Danes po noči pa bo med 22. in 5. uro zjutraj na ljubljanski vzhodni obvoznici v obe smeri ponovno zaprt predor Golovec. Promet bo v obe smeri potekal po severni ljubljanski obvoznici. Do petka 30. aprila bo zaradi del promet skozi predor Karavanke vsako noč med 20. in 5. uro urejen izmenično enosmerno. Predviden čas čakanja na prosto smer je 30 minut. Regionalna cesta Šmarje-Sap-Cikava je na Cikavi zaprta. Dela naj bi potekala najdlje do 30. aprila. Sicer pa bodo zaporo omaknili takoj, ko bodo zaključili z deli. Tako, zaenkrat o prometu. Maša, kar vračam besedo nazaj v studio. Hvala, Gala. Ne bomo pa se dolgo zadrževali tukaj, bomo šli kmalo v živalski vrt. Kasneje se pa midve gledava z vremenom. Tako je, se gledamo. Se gledamo. Mi gremo pa zdaj k šimpanzom v živalski vrt. Rok se bo pogovarjal z magistro Ireno Furlan, ki je biologinja in pedagoška vodja ZOO Ljubljana. Govorila pa bosta predvsem o šimpanzih, ki so tudi ene izmed prvih živali, za katere smo ugotovili, da znajo uporabljati orodja. Ne? Včasih smo mislili, da je to zgolj človeška domena, pa nismo mi tisti privilegiranci. Tudi drugi znajo uporabljati orodja, med njimi tudi šimpanzi. Šimpanzi imajo tudi novi naraščaj, tako da veliko bo govora o šimpanzih in zelo bo zabavno in jaz se zelo veselim tega intervjuja. Rok in Irena, lepo pozdravljena. Lepo pozdravljena tudi ti, Maša, nazaj v studiju. Ja, tudi jaz sem vedno vesel, ko vidim, da grem v živalski vrt. Danes sicer šimpanzi, prej sem jih že malo srečal, malce posnel, malce tudi pomahal, no sedaj pa so šli notri, kjer se igrajo. Ob meni pa tukaj le, kot si omenila, Irena Furlan, pedagoška vodja in biologinja v živalskem vrtu Ljubljana. Irena, prav lepo pozdravljena. Danes bo govora o šimpanzih. Ne? In bi morda, Maša je že izpostavila, da so šimpanzi, da izdelujejo orodja. Bi morda povedali, kakšna orodja izdelujejo? Včasih smo menili, da to počnejo samo ljudje, ampak so potem ugotovili tudi pri šimpanzih. In v bistvu so to zametki kulture. Šimpanzi izdelujejo posebne palčke, ki jih oblikujejo za lov na termite. Ali pa žvečijo lubje ali listje in si naredijo nekakšno gobo, s katero pivnajo vodo in tako pijejo. Uporabljajo recimo tudi različne veje, kamenje, da grozijo ali napadajo. Potem posebno oblikovane kamne za tretje orehov in podobno. Ja, izredno zanimivo, ne? Se pravi, izdeluje orodje, ki nekako jim pomaga pri vsakdanjem življenju. Pa to velja za vse vrste šimpanzov ali samo za določene? Ali pa morda, če greva celo širše na opice, ali vse opice izdelujejo orodje? No, to velja predvsem za šimpanze, ampak to znanje se prenaša znotraj skupine.
In različne skupine imajo različno znanje in različne sposobnosti. Se pa prenaša iz roda v rod. Izredno zanimivo, no? Kakšne vrste šimpanzov pa tukaj v živalskem vrtu sploh imamo? V naravi poznamo dve vrsti. To so navadni šimpanz in bonobo. Bonobo je malo manjši od navadnega šimpanza. Navadne šimpanze pa delimo na štiri podvrste. To je vzhodna, zahodna, osrednja in nigerijska podvrsta šimpanzov. In v živalskem vrtu Ljubljana gojimo zahodne šimpanze. No, kako široka pa je tale družina šimpanzov v ljubljanskem živalskem vrtu? In slišal sem, da je bila nedavno razširjena še za enega člana. Najstarejša je Mojca, zdaj je že kar babica, stara je 46 let. Potem je v skupini mama Neža, 22 let stara, oče Boris, 33 let in imata 5 let staro Leono in od sredine januarja tudi novorojenčka Taja. No, v skupini pa je še Nika, ki pa ima nekakšno vlogo babice in je stara 20 let. Aha. Kako dolgo pa šimpanzi sploh živijo? Nekje živijo do 45 let, ampak redko to starost doživijo v naravnem okolju. Tako da je naša babica Mojca to starost že presegla. Že takšna starešina in že ponosja. Vidi se, da dobro skrbite za njo. Ne? Kako pa delujejo sami odnosi med šimpanzi? Kako se razumejo med sabo? Ja, močna je ta hierarhija. V naravi živijo od 15 do 120 šimpanzov v skupinah in to skupino vodi, v tej skupini je običajno več samcev kot pa samic in glavni je en šimpanz, ki je najmočnejši, ampak ima koalicijo z drugimi samci, da obvladuje to skupino. No, pri nas je to Boris in osrednja je ta družinica, ki smo jo prej omenili. Te bolj dominantni šimpanzi ali pa medsebojne odnose utrjujejo z negovanjem. Tisti, ki je bolj dominantni, ga tudi večkrat negujejo. Drugače pa sporazumevajo z mimiko, obrazno položaj telesa, z različnimi glasovi, kriki in pogosto je v družini šimpanzov kar zelo glasno. Ja, tudi to sem prej slišal, ko sem prišel, je bil kar takšen, jaz bi rekel, nesporazum, ampak nisem strokovnjak, no, tako da znajo kar glasno in jasno povedati, ko jim kaj ni pogodu. Kako pa poteka potem ta menjava alfa samca? Kdaj na primer pride čas, da ga nadomesti morda nekdo močnejši, nekdo mlajši? V naravi je tako, da skupino zapuščajo samice in v skupino nove samice iz drugih populacij prihajajo v to skupino. In temu sledimo tudi v živalskih vrtovih. Torej, tudi tukaj le nekako vseeno je, šimpanzi prihajajo in odhajajo nekako. Od kdaj naprej pa sploh imate tukaj le šimpanze v živalskem vrtu? Točno datoma ne vemo, ampak prva je bila prav šimpanzinja Mojca in takrat je k nam prišla kot mladička skupaj z Markotom ena ali pa prvim in sta tu sobivala. Se pravi nekje od leta 1974. No, tu je pa res že, lahko rečemo, kar bogata tradicija in tudi Mojca, lahko rečemo, da je torej že kar navajena tukaj, že praktično celo dolgo življenje preživela. Glede šimpanzov pa torej, se pravi, imamo precej močno hierarhijo, ne, se pravi, da se pove, kdo je močnejši in kdo šibkejši, je morda tudi priložnost, da bo morda mali tajni koč postal alfa samec. Ja, seveda je. A ne? Ko bo njegov oče ostarel in bomo pripeljali enkrat nove samice. Je pa odraščanje šimpanzov kar dolga doba. Nekje pri 9 letih so še vedno mladostniki in tam nekje spolno dozorijo 12, 13, 14 let. Kakšne so pa navade šimpanzov? Kako izgleda njihov dan? Kaj počnejo? No, šimpanzi spijo v naravi, visoko gor v drevesih in si naredijo gnezda vsak dan posebej. Samica spi skupaj z mladiči, ostali pa vsak v svojem gnezdu. No, večino dneva pa preživijo na tleh v iskanju hrane in večino časa porabijo prav za iskanje hrane.
Prej sem, ko sem bil prejšnjič tukaj, sem opazil tudi, da preden sonce močno ne posije, sem le proti njihovim kletkam lahko rečemo, da se ne spravijo, kar je radi ven. Imajo precej radi toploto. Naravi so razširjeni v tropskem gozdu in savanah osrednje Afrike, tako da so tam temperature kar visoke. No, pri nas pa jim odpremo loputo, notri jim ogrevamo in si potem same zbirajo, a bodo zuni ali v notranjem delu domovanja in v bistvu se zelo rade sončijo. Kaj pa šimpanzi najraje jejo? V naravi se hranijo z nekje 300 različnimi rastlinami, vendar dnevno pobirajo le 20 različnih. No, v živalskem vrtu pa jih zjutraj dobijo več obrokov, nekje do 5 na dan. Zjutraj začnemo s posebnimi briketi za šimpanze, kjer so vitamini in minerali, ki jih potrebujejo in vlaknine. Potem pa dodajamo gomoljno in zeleno zelenjavo, pa kakšne oreške, recimo tudi jajca in žuželke. V naravi se hranijo pa poleg tega tudi za sadeži, vendar sadje, ki ga mi uživamo, ni enako divjinskemu sadju. Tisto sadje je bolj podobno naši zelenjavi. Naše sadje ima pa preveč sladkorjev in preveč vode, zato ga ne uporabljamo več za hrano našim šimpanzom. Je pa ta hrana v bistvu prvovrstna. Vsak dan jo tudi tehtamo in je pripravljena na posebnem jedilniku za vsako žival posebej. Zato tudi prosimo, da naši obiskovalci ne hranijo naših šimpanzov, ker jih v bistvu s tem tudi škodijo. Ker ima verjetno vsak točno izmerjeno količino in če to preseže, seveda za šimpanz ni dobro. Irena, najlepša hvala za enkrat za vsa ta pojasnila. Prav kmalu se spet vrnemo semle v živalski vrt, do takrat pa si oddahnimo za trenutek in namenimo nekaj časa našim oglaševalcem. En prav lep pozdrav spet z živalskega vrta, tukaj le ob meni Irena Furlan, biologinja in pedagoška vodja v živalskem vrtu. Danes je govora predvsem o šimpanzih in malce zgoda je, ne, in precej mrzel dan, tako da se šimpanzi zaenkrat zadržujejo še bolj zunaj. Leona na jo je prej prišla samo pozdraviti in malce radovedno pokukati, kaj se dogaja. Ampak kako pa nasploh, se pravi, izgleda vzgoja šimpanzov? Leona, na primer, je sedaj stara 5 let, se verjetno še vedno veliko uči, kaj ne? 5-letna Leona je na nek način jo je mama odstavila, ker ima sedaj novorojenčka in takrat si v naravi te mladiči poiščejo družbo sovrstnikov in tam se nadaljuje igra in učenje. Je pa res, da v bistvu se učijo od cele skupine. Tako kot pravijo domorodna ljudstva, da za vzgojo enega otroka je potrebna vsa vas, na ta način vzgajajo šimpanzi za vzgledom in ljubeznijo. Kar delajo odrasli, to mladiči posnemajo. In še par stvari, po katerih se lahko tudi človeške mame vzgledujemo. Šimpanzija mama je takoj na razpolago svojemu mladiču, ko jo ta potrebuje. Nikoli pa ne vsiljuje svoje pozornosti in ve, kaj je njen mladič sposoben. Ko se šimpanz rodi, je precej neboglen, zna pa se sati in se oprijeti mame za dlake na trebuhu. Ampak pri obojem mu mama še vedno pomaga. Nekje 10 do 14 dni tudi podpira njegovo glavo, da ne omahne. No, 5 do 6 mesecev star pa že zna jahati na njenem hrbtu, ker se je v tem času že okrepil. In takrat ga da tudi drugim samicam ali pa mladičem, ki se ob njej učijo, kako biti starši. Sredno zanimivo in res, kot ste omenili, marsikaj se lahko tudi ljudje naučimo iz šimpanzov. Kaj pa potem, se pravi, po kakšnem letu, kako potem šimpanzi spoznavajo različne vrline, kdaj znajo na primer sami plezati po drevesu, kdaj si prvič sami ulovijo hrano? Do 5. leta je stalno pod nadzorom svoje mame in mama ga stalno spremlja, ampak ve, kaj je njen mladič sposoben. Nekje pri 1 letu že samostojno pleza ob spremljanju svoje mame.
potem mama mu tudi prežveči hrano in mu jo ponuja, to je nekje pri 4 mesecih, kadar mame ne uporabljajo plenic, ampak začutijo, ko se malček napne, da bo lulov ali pa kakov in takrat ga odmaknejo od svojega telesa, da steče mimo na tla in pogosto ga umivajo z lizanjem. Ja, izredno zanimivo. Se pravi, šimpanzi so izredno inteligentna bitja, bi lahko rekli. Ja, včasih smo jih primerjali po inteligenci z nekje 4-5 let starimi otroci, vendar to čist popolnoma ne drži. Saj v nekaterih stvarih ne dosegajo 2-letnega otroka, v nekaterih stvarih, recimo v kratkoročnem spominu, pa presegajo populacijo študentov. Ja, kakšne res zanimive informacije. No, tudi jaz se spomnim nekakšnih študentskih let, bi lahko rekli, da če se spomnim kakšne zabave ali veselice, bi marsikoga opica presegla, da tako se malce pošalim. No, poleg tega pa se pravi, šimpanzi so tudi dovzetni na tale virus in ravno zato so tudi tukaj le tele ograde, moramo biti izredno pazljivi tudi pri, se pravi, da jih ne hranimo. Dodatno ograjo smo postavili zato, da obiskovalci ne prihajajo v stik z našimi šimpanzi, ker so dovzetni za ta virus in šimpanza je težko intenzivno zdraviti, če bi prišlo do okužbe. Zato je preventiva veliko bolj uspešna. Do okužbe lahko pride tudi, če bi jim obiskovalci metali hrano v ta njihov prostor. Tako da prosimo, da to ne počnejo, ampak uživajo v opazovanju te mlade družine in novorojenčka in opazujejo mamo Nežo, kako skrbna in ljubeča mama je. No, zaradi virusa pa tudi v živalskem vrtu ni teh večjih vodenj, ampak so morda manjše skupine ali kakšna je sedaj politika tu? Živalski vrt je odprt za obiskovalce, vendar so zaprti vsi notranji prostori, razen seveda toalete. Izobraževalnih programov še ne izvajamo, razmišljamo pa, da jih bomo v mesecu maju, predvsem te individualne, kjer so posamezne, vodimo posamezne družine ali pa posameznika. Za trenutek, da se še vrnemo k šimpanzom, torej šimpanzom tudi v zadnjem času, se pravi, popestrujete njihov prostor, se pravi, kar nekaj sprememb se je tukaj zgodilo, bi morda še povedali, katere so te spremembe. Popestritve, ki dnevno delamo, to mi imenujemo pohištvo in igrala ali pa pripolžki. No, pred sabo že vidimo to pohištvo, to so podesti, gugalnice, plezala, vrvi in to tudi občasno spreminjamo, tako da je bolj zanimivo in drugače v njihovem prostoru. Potem pa dodajemo različne popestritve. S temi popestritvami pa jih spodbujamo še dodatno k gibanju in tudi razmišljanju. Recimo hrano jim skrivamo v sod, ki ima odprtine in potem morajo premetavati ta sod in nekako priti do te hrane. Dodajemo jim ogledala, potem barvice in papir. Mojca včasih rada kaj nariše. Tamle imamo bazenček, kamer dodajamo recimo pesek za kakšnimi žuželkami ali po poletnem času vodo, s katero se hladijo. Čaj in vodo dobivajo kar v plastenkah in si potem same s tem postrežejo. Rade imajo žoge, plišaste igrače, kakšne deke. No, vsakih za novo leto pa mojci napletem kakšne rokavice. Ja, kako je lepo, no. Pa tudi tako res se pravi, prisrčno in verjetno dobro zanje, da se morajo nekako za hrano tudi malce potruditi. Ja, veliko časa v naravi porabijo za hranjenje in ta čas želimo podaljšati tudi v živalskem vrtu, tako da morajo poiskati, morajo kakšno uganko rešiti in tako priti do hrane. Irena, najlepša hvala za vsa ta pojasnila, da ste nam malce približali svet šimpanzov. Res tudi vse ostale vabim, pridite semle, poglejte si to mlado šimpanzjo družino, seveda brez kakšnega hranjenja, kot smo že omenili in seveda tukaj le za varnostno ograjo.
od šimpanzov se lahko marsikaj tudi naučimo. Irena, vam pa želim seveda vse dobro še naprej in seveda čim prej, da bodo spet mogoče kakšna vodenja. Ne? Ja, hvala vam in lepo vabljeni. Ja, lepo vabljeni pa tudi vi. Lahko povem, da jaz vedno začutim, ker tako celo moje telo prevzame sreča, ko pridem semle v živalski vrt, spet postanem kot en tak majhen otrok. No, toliko za enkrat z Ljubljanskega živalskega vrta in se vidimo prav kmalu.